ime, jaz bom danes vaš pač moderator tega dogodka. Moje ime je Steinbacher, sem s fakultete za poslovne vede in zaupam, da je bila ta dolgost, da nekaj poskušam povezati z našim gostom, torej vas popeljati čez celo aktualno temo in mislim, da bo tudi glede na to, kakšni gosti so, kakšne pač različnih področjih, torej gospodarske in politične delovanja in lokalne skupnosti, da bo to zanimivo. Torej zdaj, kot je že dr. Gril v uvodu nakazal, dogodek poteka v sklopu torej, socialnega tedna. Zdaj socialni teden poteka torej, pod okriljem iskanja dialoga tokrat, se pravi ta teden poteka posebej s podarkom iskanja dialoga in zdaj bomo nekako skozi ta prizmo tega mota, torej skušali današnji večer nekako prepeljati skozi. Ne. Torej zdaj, v uvodu je treba še nekaj besed povedati o poslanstvu samega socialnega tedna, o namenu projekta in torej, poslanstvo, detaljni in torej podobni podatki so v brošuri, ki je na voljo zunaj, lahko se pač dobite. Ne. Drugač pa samo poslanstvo spodbuja družbeno odgovornost, aktivno državljanstvo, poslanstvo pa odpira vprašanje, aktualne iskati odgovorje, ne, in se spodbuja dialog. In posebej za torej, ta večer je nekako dolgo spretil oziroma nekako zamisel, da se postavi nekako, poskuša izpostaviti kakovost, raven dialoga in delovanje lokalne skupnosti in skupaj s podjetji nekako v sklopu razvoja lokalne skupnosti in širše, torej razvoja gospodarstva. Torej zdaj, bolje to z moje strani zelo dovolj, jaz bom zdaj najprej predstavil goste. Torej naši gostje so gospod Ratko Ruzar, povedal bom, kako se znam, ga imam tukaj, ne? Pred sabo, torej župan občine Šentjernej, nekdanji podjetnik. Potem gospod Tomaž Kordiš, direktor gospodarske zbornice Dolenjske in Bele krajine. Gospod dr. Tomaž Savšek, pomočnik predsednika uprave podjetja TPV-TD. In pa gospod dr. Boris Vodivec, direktor podjetja Hidex, d.o.o. in finalist gazelja Dolenjsko-Posavske regije za leto 2015. Pa bi zdaj kar v uvodu, torej nekako, aha, ja, državaj se še upravičilo, pa prihaja tudi gospod župan občine Novo mesto in nekdanje gospodarstvo, gospod Grega Macedoni. Žal se bomo priključiti od same začetka, ker še potekala ta seja iz tega spetra. In se nam bo pridružil takoj, ko se ja končala. Torej, bolj je to dovolj za vod, da se poznamo, zdaj, je časa, ne, da pristopimo k razpravi. Torej zdaj nekak je pet sklopov predvidenih in jaz bi kar začel s prvim, a ne? Torej in bi vprašal cenjene goste, da povedo par misli oziroma njihovih nekako opažal oziroma kako sami vidijo torej vlogo lokalnih deležnikov in podporo gospodarskemu razvoju v lokalni skupnosti in v širši regiji. Zdaj, niste, torej, razprava poteka pač prosto, lahko kakoli, torej, nedeljno lokalne skupnosti, s katere pač narežite svoje opaženje, kot jih sami pa svojem delu zaznavate. Torej, pa začnemo mogoče z gospodom Kordišom najprej. Torej, lokalni deležnik podpora gospodarskemu razvoju. Ja, hvala za besedo, hvala za povabilo, in pozdrav sem skupaj v imenu gospodarske zbornice. Ja, ko sem dobil to vprašanje, sem se najprej zamislil in vprašal, kje začeti, ne? Mogoče zdaj, v tem momentu sem dobil preblisk. Zakaj? Zato, ker če se ozremo cirka 50 let nazaj, je bila ta regija bistveno manj razvita, kot je zdaj. Mislim, da so bili potem štirje zelo pomembni možje v tej regiji, predvsem na področju mestne občine Novo mesto, ki so naredili tako imenovani gospodarski preboj. Upam, da bom koga pozabil, gre za ustanovitelja Krke, gospoda Adrijaniča, ustanovitelja oziroma prvega direktorja ENV-ja, gospod Levičnik, bom pa prosil malo goste, da mi pomagajo, se pravi pionir, kot gradbinec in pa Novoles. To se mi zdijo zelo ključni, mogoče, moment, da so pred toliko leti te možje odigrali ključno vlogo, žal mi, ker sem dva pozabil po priimkih, ampak če zdaj pogledamo, ta zgodba se nadaljuje 50 let
pozneje. Novo mesto se je razvilo, gospodarstvo se je razvilo, imamo na osnovi teh gospodarstev praktično največjega izvoznika v državi, to je Krka, imamo tretjega najpomembnejšega izvoznika, to je Revoz, ki je nastal na podlagi EAV-a, ne znam druge besede, ne. Ampak tukaj ni samo Revoz, to je tudi TPV, to bo še kaj Tomaš povedal v nadaljevanju, in pa seveda Adria Mobil. Vsak v svoji panogi, lahko rečemo, zopet globalni igralec. Ne. To hočem povedati tole, da v bistvu gospodarstvo v teh 50 letih odigralo eno od ključnih vlog. Se pravi, našo regijo, seveda potem potegnilo še ostale občine, gospod Luzer je tukaj z mano, lahko tudi on kaj povedal o razvoju, bi rekel, šentjernejske občine, gospodarski razvoj, ne nazadnje tudi Belo krajino. In mislim, da je to eno od ključnih dejavnikov, se pravi, močno gospodarstvo. Seveda gospodarstvo tudi v tem času, da želi močno podporo tako države kot lokalne skupnosti, ne me dobro razumeti kot neke vrste državno pomoč, ne, ampak predvsem to, da imamo urejeno infrastrukturo in pa da imamo obremenitve gospodarstva čim manjše. Tukaj mislim tudi obremenitve plač, so definitivno previsoke, če se primerjamo v širši regiji. Ne. Tukaj mislim predvsem na bivšo vzhodno Evropo, kar nekaj teh držav raste, rastejo tudi plače, pri nas pa vemo, kako je v zadnjih letih. Ta kriza nikakor ne neha. Da ne bom predolg, ocenjujem, da za lokalno skupnostjo dobro sodelujemo, tukaj bi izpostavil mogoče vsaj dva projekta, ki se zdaj intenzivno odvijata. Prvi je izboljšave na področju voda, se pravi tako imenovani projekt hidravlične izboljšave odvodnega mrežja na področju mestne občine Novo mesto, Šentjerneja, Straže, vseh občin. Škocija pa Šmeške Toplice, tako. No, končno smo dobili strani službe vlade Slovenije za razvoj in kohezijo podpis, kar pomeni, da bo evropske sredstva. Drugi infrastrukturni projekt pa je tretja razvojna os. To se mi zdi izredno pomembno, beseda razvojna os. Če gledamo samo ta južni del, je mogoče premalo, če pogledamo od Koroške do Bele krajine, na te liniji dejansko so ključna, velika in tudi srednja podjetja v državi, ki ustvarijo letno približno 17 milijard evrov prihodkov. Mi smo že večkrat opozorili tudi sam, da gradnja tretje razvojne osi ima multiplikativen učinek na tudi lokalno skupnost in seveda državo. In za primerjavo vsak lahko zračuna, če je v bistvu 10% letno pomeni prenos, ki ga prinese ta izgradnja, koliko denarja je to. Sam za informacijo, danes smo na upravnem odboru GZS, v letošnjem letu se država se zadolžila za 3,4 milijarde evrov. Pa je mogoče do te točke. Hvala lepa, gospod Gotiš, za to vaše razmišljanje. Zdaj, kadarkoli se počutite v razpravo, zdaj ni to mišljeno, da jaz ekskatim ne moderiram, pa kadarkoli, če imate posebno, ker izvolite tato mikrofon, pa lahko pričnete iz vaših razmišljanj. Torej, zdaj lahko kar nadaljujemo, predlagam, da nadaljujemo, torej v tem redu, pa kar prosim za gospoda Luzerja za vaše misli. Ja, lep dobro večer vsem skupaj in hvala za povabilo. Bom mogoče nadaljeval po besedah mojega predhodnika, mogoče tudi za šentjernejsko občino, tam sta bila pa ključna pravzaprav dva podjetja, to je bila Iskra in pa Podgorje, ki zdaj praznuje 60. letnico. Iskra je pa žal se privatizirala in šla v stečaj in ta cela zgodba je bila žalostna pred mogoče 20 leti, ampak iz tega pogorišča so pa nastala nova podjetja, nove ideje in vse
vse to, kar je znanje, kar je bilo nekako združeno in takrat je bil močen razvoj v Iskri, se je to preneslo v privatne podjetja. Eno takih podjetij je tudi naše podjetje, Eltek Elektronika. In to je pomembno, ne? Naše korenine in da to nadgradimo naprej. Je pa pomembno razvoj in vlaganje v ta razvoj in tukaj je pa zdaj več stvari, več deležnikov, to je država, mora to razumeti, mora lokalna skupnost razumeti, mora je tudi podjetje to razumeti. In kot pravimo, preživel ne bo najboljši, najhitrejši, ampak tisti, ki se bo najhitrejši prilagodil novi situaciji. In danes ta situacija pravzaprav je. Tehnologija in razvoj podjetništva in po celem svetu je tako hiter, da ga ni enostavno slediti. Ampak to je realnost in s to realnostjo se moramo soočiti. To mora pa razumeti tudi lokalna skupnost in tudi naša država. To pomeni, podjetnik se mora odločati v trenutku in zatem mu mora slediti tudi lokalna skupnost z birokracijo, z vsem skupaj mora priti naproti. In če je treba dovoljenje, če je treba potrdila, ne vem kaj vse skup, mora biti to pravzaprav čez noč. Tukaj pa je en velik problem, ker noben, zdaj pravzaprav sedim na dveh stavčkih, sem župan in sem tudi še podjetnik, sem še direktor podjetja, tako da vidim, kako funkcionira lokalna skupnost, pa tudi država in noben se ne upa odločiti, pa odločitev takoj sprejeti. Vse gre po nekih procedurah, po nekih predpisih in ta birokracija je prevelika, ki nas ubija. Tako da jaz v lokalni skupnosti kot župan se bom trudil, da bo te birokracije čim manj ali pa da se da mogoče mrskaj preskočiti, ker se moramo zavedati, da brez delovnih mest, predvsem delovnih mest za mlade, ki bojo ustajali v domačih krajih, bojo razvijali nove izdelke, nove usluge, brez tega ne bo. Ne sociale, ne občine, ne nič. To se moramo zavedati in to in tukaj lokalna skupnost ima tudi velike možnosti in tudi lahko veliko pripomore, da razume podjetništvo, da pomaga in da jih tudi uspodbuja in da jih nekako usmerja, ker vsem nam skupen mora biti cilj, da so nova delovna mesta in to je tudi zadaj socialna odgovornost in tako naprej. Torej, ko zdaj nadaljujemo, lahko podjetnik iz prve roke potrdite oziroma nekako poveste, ja, torej, doktor Vodljivca na prosil za njegov komentar, glede na to, kar je zdaj gospod župan povedal, praktično sodelovanje v lokalno skupnosti in podjetij je posebej v zbirokratiziranih okoljih največ precej težavna reč, ki živija, ne? Kaj vidite potencijale za še bolj uspešno sodelovanje v lokalno skupnosti? Torej, se pridružujem mnenju gospoda župana. Določene stvari enostavno predolgo trajajo. Primer so gradbena dovoljenja ali pa za kakšne posege v okolje. To traja tudi leto, dve in več. So svetle izjeme, ampak težava je v tem, ker se trg in okolica, v kateri delujemo, tako hitro spreminja, da mogoče, če si bil na začetku še pripravljen nekaj investirati, mogoče se čez leto dni tako situacija obrne, da investicija ni več racionalna. In to je en tak mlinski kamen, ki po nepotrebnem zavira razvoj. Ne. Pomoč od lokalne skupnosti bi bila tudi primerna. To je od občine do občine drugače urejeno, ampak k
kar nekaj občin ima primerne prostore, že vnaprej rezervirano za razvoj industrije, podjetništva, medtem ko v nekaterih krajih je to bolj prepuščeno iznajdljivosti. Ne? In potem, če ni to vnaprej urejeno, predvideno, naletimo na te zadeve, ki trajajo leto, dve in več. Ja, torej, kaj pa, da se navežem na to, kaj ste ravno vprašal še našega, torej, gospoda Stavška, ki je, torej, okolični novi slavni glede na podjetje, ki ga vodi, oziroma, kjer je upravlja, ne, torej podjetje FKP, kje bi recimo zaznali ključne pozitivne dosežke na eni strani lokalne birokracije, če se nem to izraziti, in državne birokracije, in pa kje so te države, s katerim se soočamo. Jaz bi mogoče, če dovolite, dober večer tudi z moje strani, kje imamo priložnost. Ne? Res je, se z vsem strinjam, kar so moji predhodniki povedali, priložnost imamo pa sedaj čist objektivno, namreč oprijemljivo, namreč ravno sedaj to, kar je omenil gospod Kordiš, je sprejeta strategija pametne specializacije, ki je osnova za pripravo in sprejem operativnega načrta in ki je podlaga za izvedbo razvojnega načrta za jugovzhodno Slovenijo. Namreč ta regija, Novo mesto in ostale občine v tej regiji so del vzhodne regije, za katero smo tudi je bila pripravljen ta plan in v tem planu, za spremembo preteklih planov, ko je bilo bistveno več infrastrukturnih projektov, ki so se izvajali po občinah, manjši projekti, je sedaj podarek na velikih projektih. In tokrat smo imeli tudi priložnost, pa kolegi iz gospodarstva so zelo pri pripravi tega, namreč podarek sprememba te nove sheme do leta 2020 je, da je bistveno večji podarek na gospodarstvo, na sodelovanju javnega in zasebnega, na gospodarskih, na razvojnih projektih. In tukaj v jugovzhodni regiji smo, bom rekel, kar se resno tega lotili, smo kar nekaj dobrih projektov zastavili, so vsi vključeni v in potrjeni strani države in to je, se mi zdi, velika priložnost, da te projekte tudi speljamo. To so od vozlišč inovativnih rešitev in podobne zadeve, ki smo jih dali v ta načrt, seveda pa tukaj vključujejo sodelovanje med lokalno, regionalno skupnostjo in pa seveda podjetji, ki se bodo mogli vključiti tudi potem za sredstvi. Tukaj je velika priložnost. Moram reči, da imam občutek, da se je vsaj z vidika gospodarstva v preteklosti ta priložnost ni izkoristila. Če pogledamo primerjalno, so v drugih regijah oblikovali bistveno več tehnoloških parkov, industrijskih con, s katerimi pritegnajo tudi tuje investitorje ali pa investitorje kot take gospodarstvenike, medtem ko na tem našem območju razen inkubatorja praktično je bilo narejenega relativno malo. Sedaj je priložnost za to in seveda tukaj je potrebno potem intenzivno sodelovanje tako podjetij kot tudi lokalne skupine. No, ker imamo gospoda župana nad seboj, pa lahko mogoče njega še na to, kar ste nekako navežemo na te izzive, ki jih podjetje pričakujejo, zdaj ste seveda roko slišali, pa mogoče nekako iz vaše strani še poskušali morda stvari prej dovolj jasni, torej proizvaja, nekako da se to izčisti od področja čist tudi strani občine, ki vidite možnost, če se izboljšava storitev za podjetje. Kako je sveden let, jaz sem bil lansko leto prek gospodarske zbornice angliško-slovenske v Angliji, v Manchesteru in je bil, tam je mesto ali pa občina je organizirala festival podjetništva. Ne? In kako motivirajo podjetnike, kako želijo tuje investitorje, sam zato zaradi delovnih mest. In to moramo tudi mi v podobno smer. Delovna mesta so zelo pomembna,
In lokalna skupnost tukaj lahko pomaga, da nekak zainteresira, da usmerja, da ima eno vizijo, kje pa so predkonkurenčne prednosti naše občine ali pa pametne specializacije pomeni, kaj bomo v šolah, na univerzah učili naše otroke, kaj mi rabimo, v katerih panogah smo dobri, tam se moramo pokazati, da bomo lahko konkurenčni celem svetu. To pa ni lahko. Pa bi v bistvu zdaj, če se navežem na to temo, torej, da pridemo naprej z našim skupinskim sklopom na temo torej, dejavnega razvoja lokalne skupnosti in razvojni potencial podjetij v službi, torej, oziroma v funkciji preprečevanja tega možganov oziroma privabljanja možganov v lokalno skupnost. Torej, ne da bi mladi zapuščali potencijalni, mladi zapuščali moče, ampak da bi iz drugih področij perspektivno mladi prihajali na in nekako spremljali oziroma okrepili gospodarsko aktivnost. Imate mogoče podatke o občini, ki jo vodite, koliko je tega možgana pri vas? Ja, pri nas je, kar se tega tiče, ni tako slabo, ker se nam število občanov povečuje. Mi imamo zdaj nekaj več kot 7000, zdaj v parek letih se jih je nekak 500 priselilo v Šentjernej ali pa povečalo. Je kar nekaj mladih družin, ki so se preselili k nam in brez mladih ne bo občine. Občina mlad kader rabi inovativne mlade ljudi in moramo strategijo narediti, da privabimo te mlade možgane. Ne da nam pobegnejo, ampak jih moramo privabiti v občine in moramo narediti program in to spodbujati. Kaj bi recimo gospod Kordiš dejali, kot recimo ali občine isto so meje občinskih uprav, oziroma te so kaj administrativno določene meje in sodelovanje, ki pač veže potem več deležnikov v skupne projekte, ne? Če so več občinsko sodelovanje, so tukaj težave, oziroma kaj bi bilo to, kje se pojavljajo zapleti pri spodbujanju gospodarskega razvoja med občinami, za sodelovanje v različnih podjetij med različnimi občinami. Zdaj bi se mogoče najprej navezal na mojega predhodnika, tudi na ta tako imenovani beg možganov ali pa privabljanje možganov v našo regijo. Prav je, da izpostavimo to, da s tem, ko imamo tako uspešno podjetja, tako domače kot tudi tuja, nenehno tudi privabljamo možgane v našo regijo. To potrebno izpostaviti. Zdaj, ali pa imamo mi zadost primerne infrastrukture, da oni tudi fizično ostanejo tukaj, to je pa drugo vprašanje. Se pravi, delajo že, koliko pa ostane fizično tukaj, ali živijo na drugih lokacijah, to je pa vprašanje sicer za župana potem. Ne? Ampak to bi se dalo še narediti. Mogoče en korak, ki smo ga na gospodarstvu zbornici naredili v letošnjem letu, kar razumem kot zelo pozitivno, je, da smo uspeli ponovno zanimirati in povezati odlična podjetja iz naše regije, da gremo skupaj na karierni sejem v Ljubljano, 15.10. v Cankarjev dom. Istočasno pa smo v pogovoru z mestno občino, vključili tudi mestno občino Novo mesto, ki gre prav tako na ta karierni sejem, prav z namenom, nekaj bi temu rekel, prijeti živeti v Novo mesto, oziroma in delati. Pripravljanje mladih možganov po domače. Ne. To smo se zelo pozitivne izkušnje že zdaj, ko delamo na temu. Upam, da bo tudi dober rezultat do tem v Ljubljani. Tako da to je, bi rekel, zdi se mi tukaj res pomembno, da, to kaj že moj prihodnik rekel, ne, dobimo mlade, ki so kreativni, inovativni, ustvarjalni in da so potem ne nazadnje tudi uspešni pa učinkoviti. Doktor Potopivec, a je vaše podjetje, recimo podjetje, ki ga vodite, struktura v staro, ki se nagiba struktura zaposlenih v starejši populaciji od najših, oziroma kakšen je trend pri vas? Zaznavate te trende, tudi priseljevanje in sodelovanje, kako to čutite pri vas? Torej, pri nas iščemo predvsem mlajše kadre,
To je povezano z naravo dela. Imamo pa tudi manjši delež starejših strokovnjakov, katere izredno cenimo, imajo veliko za pokazati, vendar tendenca je, da pomlajujemo. Bi omenil tukaj, ker ste omenili, dejavniki privabljanja. Zdaj, mladi, če hočete, ali pa talenti, bodo sledili priložnosti, ki se jim v življenju ponujajo. In ena izmed osnov za neko zgraditev socialnega okolja je tudi primerna delovna mesta. Tukaj ne bi rekel, da so meje občin toliko pomembne. Bolj so pomembna prava podjetja, razvojna podjetja in podjetja, ki lahko več ponudijo. In občine pa tukaj igrajo vlogo, katera podjetja zdaj pritegnejo, in se razlikujejo v Sloveniji. Prosim, popravite me, ampak mislim, da občine imajo vsaj tri vzvode, s katerimi operirajo in privabljajo podjetja. Eno je višina komunalnega prispevka, ta je po mojem Sloveniji precej poljuben. Novo mesto, pač eno višino, primer Grosuplje je komunalni prispevek v določenih obrtnih conah 150 evrov na kvadratni meter, Velenje je 15 evrov na kvadratni meter, v Prekmurju, ker hoče zajeziti odseljevanje ljudi, ravno na račun privabljanja podjetij, pa je ponekod tudi uproščen investitor tega prispevka. Torej, to je en izvod, ki ga ima občina. Potem, mislim, da je tudi zelo poljubna varianta, je tudi prispevk na mestno zemljišče, tudi varira od občine do občine. In seveda investitor, ki to gleda, si želi zmanjšati stroške in izbira temu primeren kraj. Obenem pa se moram malo potožiti, se počutimo recimo te občini malo prikrajšene na prvem določenim občinam v Sloveniji. Primer so občine v Prekmurju. Obstajajo določene scheme, kjer se delovna mesta, investicije subvencionirajo. Še zmeri ista država, še zmeri Slovenija, vendar Prekmurje je subvencionirano, Novo mesto, Dolenjska ni. Seveda, formalno na račun brezposelnosti, ki je višja, neformalno pa ta brezposelnost ni tako boleča zaradi migracij, delnih migracij čez mejo v Avstrijo, dela na črno. Skratka, to je en hendikep, ker pravila igre niso ista med eno in drugo občino. Zato zaželj, ja, ki ste prilesili izvode. Dobro izkodišče ste dali, ker ste vprašali, da so meje občinskih uprav vera pri spodbujanju gospodarskega razvoja. Izvodniko so. So. Podal čist konkretni primer. Program Pokolpje. Program Pokolpje zelo dobro zastavljen, realiziran pa izredno slabo. Ne vem, mislim, da je pod 10% tistih planiranih milijonov, ki naj bi bili realizirani, so bili, ki so bili planirani, so bili dejansko realizirani. Mislim, da govorimo celo o 3%, mogoče celo 8%. Problem je pa že tak problem, na katerega je naše podjetje naletelo. Nekdo je pač iz meni neznanega vzgiba in motiva, so dan noter pogoj, da mora biti sedež, da mora biti v regiji, recimo v Pokolpju, mora biti sedež podjetja ali pa sedež podružnice. In naša firma, TPV, pa sedež v Novo mesto, ima pa poslovno enoto. To ni podružnica, to ni podjetje, ampak ima poslovno enoto v Suhorju, v Beli kraj, v Primetliki in seveda nismo mogli biti vključeni v ta program. Pa smo velikrat urgirali, smo se pogovarjali z lokalnimi akterji, z državnimi in tako naprej in nikakor tega pogoja niso hoteli vključiti. So rekli, ja, veste, to je zato, da boste vi tam davke plačevali, ne? Pač, ker imamo sedež tukaj, plačujemo v Novo mesto in plačujemo v Metliki kot firmo. Ampak, gledajte, tam so ljudje, ki so zaposleni, ki zaslužijo, hvala Bogu, ne slabo, ki plačajo dohodnino, ki plačajo davke tam, ki hodijo otroci njihovi tam v šolo, ki hodijo v vrtec, kjer se potem dodatne sekundarne zaposlitve lahko zgodijo zaradi tega, ker imajo njihovi, naši zaposleni tam delo. Vse to so sami domačini. Ne, ne pa ne. 4 leta se je to vleklo, dokaj je zdaj program mrtv,
sredstvo pa počrpati niso mogli, ker regija kot taka ni imela dovolj, dovolj zmožnosti, da počrpa ta sredstva. In ali je problem meja? Je. Lokalna meja je dobro, mi smo bili obče novo mesto, če bi bili pa sedež kotliki, bi pa lahko počrpa ta sredstva. Tako jih pa nismo. Pa so šla sredstva nazaj v Brusel. Pa je tale, Težava je bila v lokalni, oziroma pobuda za to je bila v lokalnem okolju, seveda se je pa zapisala na državnem nivoju. Ampak že samo zato, da se je pač nekoga izločilo, ker je nekdo drug mislil, da bo za tega lahko več počrpal, ampak več kot tok ni mogel počrpati. In se je pač nekoga želelo konkurenco izločiti. Tako so izločili v narekovajih tuje investitore, ne, če jo računamo Dolenci, da investiramo v Beli krajini, dejansko smo pa vsi tukaj, ampak samo zato, da se je nekoga izločilo, pač je, je so sredstvo ostalo neporabljeno. In to je nekaj, kaj bi recimo, da če mogoče še tukaj vstopiš še bolj vprašanje, torej najprej glede na to, kaj je gospod sam kje lahko to gospodarsko zbornje se pomaga, na kakem čemu, da se s tem prvi finanži zaločajo? Jaz bom sem na kratko Tomaž nam popravil. Ne. Prvič tudi ne gre za evropski denar. Ne. Program Pokolpeja je program Slovenije, se pravi vlade, če hočete, oziroma ministrstv. Skupna vredna so bili nekaj več kot 250 milijonov, obljubljena, to ni zakon, kot je zakon o pomorju, ampak je program. Večina tega denarja, čez 200 milijonov, je pa vezano na prometno infrastrukturo, se pravi tretjo razvojno os, ker pa ministrstvo za infrastrukturo je dejansko s figo že zapisalo to številko. Ne. Tako da dejansko denarja za ostalih, mislim, da 5-6 prednostnih osi, je bilo tam cirka 20 milijonov. Ne. In od tega je počrpanih 6%, hoče se moram treba pogledati. Samo toliko, da imamo jasno sliko. Kako lahko gospodarstvo zbornica pomaga? Gospodarstvo zbornica pomaga lahko na ta način, kot je že tudi v tem primeru poskušala, se pravi, da prepozna pričakovanja podjetja, v tem primeru TPV, po drugih primerih drugih podjetij, in tudi aktivno skuša doseči spremembo na določenem ministrstvu. Ne. Tudi zato nesrečno formulacijo, se pravi poslovna enota ali podružnica ali nekaj tretjega, ne, smo se srečili, dali smo tudi naprej preko pobudo za spremembo tega, vsake, ko smo bili v pogovorih z MGRT, ki je pač nosilec tega projekta, smo leteli na Glogov 6. In mislim, da tukaj je predvsem problem posameznikov na tem ministrstvu, ki pač določenih stvari ne želijo spremeniti, ker so se te pač tako kot je rekel Tomaž, v določenem momentu je bilo to očitno ok, ne? Tudi ni mogoče pasalo, ne? Zdaj, ko treba zadevo spremeniti, vsi da se denar ne bo počrti, pa zopet odgovarja, ne? Ker ne treba financirati. Ne? In ne bo vsi ti koza cela. Ne? Tako da, kar se tega tiče, če pogledamo po Pokolpje, ne, so rezultati, kar se tiče brezposobnosti, bistveno slabši, kot takrat, ko je nastopil program Pokolpja brezposobnost v vseh belokranskih občinah, tudi v Kočevju in pa ostalih bivših kočevskih občinah, so slabši, se pravi večja brezposobnost, kot je sedaj. In tudi ti vsi rezultati, ta vrsta denar, ki je bil do sedaj namenjen, oziroma evri, v programu Pokolpja, več kot očitno niso dali planiranih rezultatov. Torej, mislim, da kot ste lahko že opazili, tudi družil v Republiki Mestno občine Novo mesto, gospod Macedoni. Pozdravljeni na okrogli mizi na socialnem redu. Torej, zdaj razprava nam pokaže torej, o
Kordiš in gospod Savšek sta se razprava nekako vključila v zvezi z težavami podjetij, torej tem je čisto, zdaj smo pri drugem štopu vprašanj, torej pri vprašanju meja občinskih uprav oziroma te in načina, na kak način ti razpisi, na kak način izločajo, torej, oziroma kako je lahko meja ključni dejavnik za to, ako je projekt izpeljan, ne, pa mogoče vaše videnje tega vprašanja oziroma projekta, koliko vam je ste z njim seznanjeni oziroma na kak način Novo mesto, Prvo mesto, či Novo mesto, spremljate podjetja oziroma na kak način se prijavljate oziroma sodelujete na projektih, bodi si razpisani doma oziroma strani prusijskih vaših skladov. Najprej hvala za povabilo na okroglo mizo in tudi pozdrav moje imeno. Se moram upravičiti, verjetno sem že povedal, da danes pač poteka, mislim, da še malo, pa bojo zdaj enkrat ukratno zaključil občinska seja Koneškega občinskega sveta. Glede vprašanja, kako je z pristojnostjo občine, oziroma koliko mnenje posameznih občin, da mi lahko vplivajo na poslovanje gospodarskih subjektov, gre seveda za to, da moramo najprej razčistiti, da glavni del poslovnega okolja vseeno predeljuje državne zakonodaje. Občine nismo tisti najpomembnejši, pa glavni del neke davčne in druge politike, ki jo določajo zakoni. Vendar prav gotovo občine ne moramo pobegniti od svojega dela odgovornosti, tudi določene pristojnosti so v rokah občin. Gre seveda za prostorske pogoje, gre za pogoje infrastrukturne pogoje in v tem smislu seveda se lahko zgodi, da ali pa tudi nekatere davščine, kot so komunalni prispevek, ne, in v tem smislu se lahko zgodi, da so nastopijo za podjetje razlike. Prav bi bilo, da bi bile te razlike nekako obrnjene v neko zdravo tekmovalnost, se pravi, da skušamo občine zagotoviti čim boljše okolje, čim bolj spodbudno okolje za gospodarstvo. Je pa res, da seveda to, da je danes v Sloveniji 210 občin, verjetno v tem smislu razdrobljenosti in ni najboljša novica, so manjše občine odgovor na številne izzive, ki so bile v preteklosti, so pa seveda potem izzivi, ko pridemo do večjih regionalnih pa infrastrukturnih projektov, tisti, ki seveda imajo potem ta forma razdrobljenosti občin lahko tudi seveda negativno vlogo. Tle mislim, da bo v prihodnjih letih zelo pomembno vlogo odigrala ta zahteva kohezijske politike, ki je zdaj, katero spravo perspektivo začenjamo, ki zahteva povezovanje regij, med sabo in seveda tudi občin znotraj regije, tako da verjamem, da včasih ta spodbuda, ta korenček odzume tist, ki bo tudi na nas pritisnil, da bomo znali bolj stopiti skupaj, da bomo zato pridobili sredstva, tudi zaradi egoističnih na koncu koncev vzgibov, ampak seveda vsi bomo imeli več od tega, ne, pri takem sodelovanju. Zdaj smo nekje, hvala lepa, smo nekje na polovici, razen da bi še doželo kaj dodatno to zadevo, torej nekje na polovici, sredinsko smo nekje na polovici prišli, ne, torej smo znotraj časovnega okvirja, tistega 90 minut nekako tekstilnih sicer. Torej, tretjo temo smo zastavili, torej odprto stojemo kapitalu, nekaj malega je to že povedanega na to temo, predvsem v vodu gospoda Ruzera, če se prav spomnimo. In sicer zanima me, kako lahko tuja vlaganja krepijo sledijo gospodarski razvoj, tukaj je najbolj ne enotno, a ne? Torej, ko smo prvi šak, zvodno. Kar se tiče tujih neposrednih vlaganj, rečem, da sem bil naša regija na prvih, takoj po osamosvojitvi, ker smo doživeli tudi neposredno vlaganje, tudi sam sem takrat v letu Danfos. Rečem, zelo pozitivna izkušnja, želel bi se še kakih vlaganj. Seveda, že takrat smo imeli veliko težav pri izboljšanju infrastrukture pri gradnji. Koliko bi se v tem primeru, če primerjam te 15
let, ko je tista gradna narejena, koliko se je izboljšalo stanje, ne vem, če se je bistalo, ne. Že takrat so bili tujci zelo nervozni pri tem, koliko časa pa odražalo to, da dobiš določen dokument. Drugo pa, to je bilo že omenjeno, ne. To, da dobiš gradno dovoljenje, so boje tudi neke papirje, med drugim tudi to, ko je bilo omenjeno komunalno, oziroma sprememba namembnosti. In ko so videli veliko cifro, so se zgrozili, zdaj mi gremo na mađarsko ali pa na slovaško. Več kot očitno je, da tukaj v tej državi, a nisi tukaj nič, kaj to je slabega občina, ampak mi nimamo koncepcije strategije razvoja, če ti mogli tako reči, naše države. Seveda, to je investicije, ki so pri nas prisotne, ampak če bi naredili analizo, je v gospodarskem segmentu teh bistveno manj kot pa v negospodarskem. Seveda najlažje je prevzeti neke banke ali pa druge inštitucije, ki so že predtem dobro stoječe, in se pa tako imenovane greenfield investicije, kar v soseščini ali pa v sosednjih regijah eni zelo dobro počnejo, to je pa nekaj drugega. Ne. Mislim, da smo mi definitivno preveč zaprti za tujne posebne investicije. Interesi so taki in drugačni, ne bi zdaj o tem, ampak brez tujne posebnih investicij, tudi v naši regiji, nekega novega gospodarskega zagona, da tako ne moramo pričakovati. Dr. Vodinec, mogoče vas izvalim, mislim, da se vaše podjetje boji tujih investitorjev ali si jih želi? Konkretno v našem podjetju. V Sloveniji, zelo v Sloveniji. Ja, ja. Okay. Torej, menim, da so pozitivne. Sploh, če je to nova investicija, da ni to nakup konkurente in potem finančnega izkoriščenja zaradi patentov, česarkoli. Ampak če je to, recimo, da je to nova investicija, sredi polja, nova delovna mesta, je to samo pozitivno. Ne? Pozitivno iz večjih vidikov. Vsaka taka večja podjetja, sploh če so proizvodnje, za sabo potegnejo en kup podizvajalcev, ki so praviloma lokalni. Ne? Torej, dodatna delovna mesta se ustvarjajo tudi izven tega, te investicije. Obenem, ta podjetja ponovadi prenašajo sabo en način dela, ki je mnogo čem se razlikuje od naših običajnih praks. Ponovadi so bolj produktivna, bolj procesno usmerjena, skratka, en pozitiven zgled. Ne? Obenem pa podjetje, ki z njimi delajo, posredno izvažajo preko njih in kjer po vsej vrednosti ali pa ne na tako pristopen način ne bi mogla. Ne? To so ta lokalna podjetja. Bi se pa vprašal nekaj drugega. Ne? Če bi bil jaz investitor sred Nemčije, Londona in bi gledal ta del regije, je praktično čisto vseeno, ali je to Slovenija, je to Hrvaška, je to Bosna. Ne? To so razdalje 100 kilometrov. Ne? Razdalje 1000 kilometrov je 100 kilometrov povsem irelevantno. Ne? Kar pa je pomembno, je, kaj pa nudijo, kakšna okolja, kakšne so prispevki, kakšne so dajatve in tako naprej. In tle se te tri države zelo razlikujejo. Ne? Pred kratkim je Kolektor investiral v Bosno, ker je izračunal, da se jim to skoraj bolj splača, kot pa investirati na Kitajskem, ne? Zaradi stroška. Mrsiko pred nas se ne zaveda, da mi moramo konkurirati, ne lokalno, ampak mi moramo konkurirati s sosednjim državam. Ne? Imam čutek, da ni to vsem v zavesti, ne? S kom mi v resnici tekmujemo. Obenem pa ta država je tak malo slabšalen prizvok, ko reče Slovenijo, v tujini, jaz sem iz Slovenije, tako, vsej se stvar spreminja, ampak dojema se kot nekaj nerazvitega, mogoče malo nazadnjaškega, vsej gre ste v pravi smeri, ampak ne, ni to to, ne. Sploh če prodajemo na vse. Mogoče bodo kolegi več znali povedati. Dr. Šaška, navezal to vprašanje, ki je dr. Dobivec oziroma dober, ki je izpostavil, in sicer navezala na Gelpasovo pravzaprav z izkoriščenostjo torej tujih neposrednih investicij pri nas, v Sloveniji, na nek način, in pa torej, da tudi vam podobno vprašanje postavim glede podjetja vašega, torej, kje vidite vaše podjetje v luči mednarodne konkurence in kam so predvsem usmerjene investicije pri vas, kaj so tista
recimo za tuje vlagatelje zanimiva, zanimiva okolja, ki se ukvarja s podobno panom, v kateri ste vi. Kje je tukaj vaše podjetje na tem zemlju? Naše podjetje je, kot je že na začetku omenjeno, izšlo iz nekdanjega skupnega podjetja IMV. In potem, ko je prišlo do prevzema Revoza s strani Renoja, to je bila tuja investicija, je bilo to izredno blagodejno in dobro vplivalo na podjetje, na TPV, kaj takrat se je TPV kot lokalni dobavitelj vključil v to dobaviteljsko verigo in je uspel preživeti. Seveda pa nismo zaspali na teh logorikah. Nismo zaspali samo na tem poslu, da bi delali samo za Revoz. Danes delamo še zmeraj za Revoz, ampak ne več, bom rekel, da bi bili življenjsko odvisni od tega posla. Delamo za praktično celo Evropo, za praktično ni avtomobila, ki bi bil narejen v Evropi, da ne bi vsaj en izdelek v tem vozilu narejen tudi v TPV-ju. In za različne blagovne znamke, ne samo za eno, nismo vezani samo na enega proizvajalca. In celo Renault, ki je tukaj v Sloveniji, zahteva, da nismo vezani samo izključno na njega. Vidite, da danes Renault, oziroma saj ta to vozilo, ravno ne gre najboljš ne, v prodajo. In, ampak to se sicer pozna tudi nam, ampak ne pa tako drastično, kot se mogoče pozna samo pri Revozu. Tako da to vrstne investicije sigurno so dobrodošle. V Mariboru pred leti, to je bil podoben čas, so se ravno tako se en velik proizvajalec avtomobila zanimal in par deset let nazaj zopet, pa so pač drugače odreagirali, kot smo pa tukaj na Dolenjskem. Tako da v tem primeru je zadeva lahko pozitivno. Zdaj, ali se mi bojimo neposredne konkurence? Zdaj, bat se neposredne konkurence, sigurno moraš biti pazljiv, a ne, kaj se dogaja v okolju, vendar, če imaš izdelke, produkte, ki so inovativni, kjer si z svojim znanjem korak naprej pred njimi in lahko dobiš posel, si konkurenčnejši, potem seveda to ti je v bistvu lahko nekaj vrste izziv, da si še boljši potem na trgu. Zanimivo, zdaj, da v bistvu ste izpostavili praktično ključne dejavnike, vse kar se tiče učbeniške dejavnike praktične uspešnosti oziroma razlogov vpliti neposrednim tujim vlagateljem. Pa imamo v Sloveniji za peščico. Ne? Zdaj, klima, splošna klima, to ste župani in cene in gospodje lažje najprej govorili med meščani oziroma med občani, je precej tako, ne? Če bi naključno poprašali po občini, kaj bi rekli gospod Luzar, recimo za vašo občino, kako bi župan, kako župan občine še pri nej, kako oceni, ali pa mogoče kakšna bi bila klima, če bi izmeri med vašim občanjem, glede tudi vlaganj? Ja, v naši občini pravzaprav tujih vlaganj niti nimamo, ali pa bile so neke ideje, da to bo, pa to nam ni uspelo. Nekak ne računamo, da bo prišel nekdo investitor z kavčkom milijonov in jih bo stresil pred občinom in bo rekel, zdaj pa delajte, to so tuji investicije in tako naprej. Tako da, zdaj, sam tuji investitor, da bi prišel v Slovenijo, nismo pravzaprav konkurenčni. Jaz tukaj vidim tuji investicije le v primeru, da je neko naše podjetje uspešno in ker ima že neke odnose s tujino, da prek tega kanala so možne investicije ali pa tuja vlaganja. To pomeni vstop v lastništvo ali pa širenje programov, ki jih nekako obvladamo ali pa obvlada to podjetje, ki je specializirano na enem področju. Na splošno pričakovati investicije v Sloveniji, tu je, jaz to pravzaprav ne vidim te opcije. Zdaj recimo, kraj, iz katerega sem sam, torej Slovenska Bistrica, imamo veliko podjetje Impora, ne? Mednarodno veliko podjetje, recimo še novo velik izvoznik. In vendar so bistvo meščani precej zadržani, če tiče tujih vlaganj. Najbolj še bi šli izmeriti tudi na novo mesto, bi bila zadeva predvsem drugačna. Kaj je to, gospod Macedoni, ki se vključil razpravo na te točki? Kaj je?
Torej, zdaj, če smo zelo realisti, ne, moje osebno mnenje, seveda je zelo blizu temu, kar je bilo rečeno iz strani gospodarstva, tudi sam sem šel na to funkcijo strani iz gospodarstva, verjetno je tega strahu pred tujimi investicijami preveč, predvsem na področju, kjer ne razumemo, da nekdo, ki vloži toliko in toliko denarja, ne vloži za to, da bi ne z njim nekaj želel doseči. Seveda so tudi kakšni primeri špekulantski in mogoče manj dobronamerni, ampak v večini primerov, ko nekdo kupi podjetje, ki ima seveda štuke, ki ima tukaj zaposlene, verjetno ima namena, da bo to podjetje propadlo. Zdaj, v Novem mestu seveda imamo primer največjih slovenskih tujih investicij, se pravi podjetje Revoz. Podjetje Revoz je družba odgovorno, je lokalno podjetje. Dejstvo pa je, da seveda to pa je v Novem mestu prisotno in to je realno, da če pogledamo, kako je družbeno vpeto, recimo kako je Krka družbeno vpeta ali pa Revoz, je razlika. To seveda ljudje vejo. Verjetno lahko iz tega neko pravilo vsem potegnemo in neko nacionalno gospodarstvo je prav, da se zavedamo, ne, da je tudi neko suverenost v tem, da obvladuješ v nekih panogah, na nekih branžah, lastniško, mogoče z državno lastnino ali pa spodbujanjem domačih lastnikov. Ne sme biti pa to izgovor. Ne sme biti to izgovor za samo poslovanje, za vse te druge odločitve. Jaz mislim, da ni kot občina bi seveda za sebe podprla s raznim investitorjem, ne bo to prihajati iz tujine ali z domačimi koreninami. Težko pa ocenim, ali bi resnično lahko rekel, da je v Novem mestu boljša klima kot kje druge, prav gotovo pa ni tako velike razporejenosti oziroma velike teh osebnih izkušenj, da pač tujec je prišel, pač se posluje po nekih pravilih, je nek red. Mislim, da smo zelo ponosni, da je na nebo uspešnih probajnih avtomobilskih tovarjen, ki imamo v Novem mestu in verjamem, da vsak, ki smo enkrat ogledal, bo rekel, da to je nekaj, kar si ni predstavljal v resnici, ne, ko je poslušal te tovarni v Novem mestu. In mi na nek način, kot domeščani, kot Slovenci, smo lahko na to ponosni. To je seveda tudi slovenska zgodba, to ni samo zgodba tujega investitorja, ampak in tudi naša zgodba. Najlepša hvala. Torej, zdaj, četrti stop vprašanj se nanaša na zaposleno znanje, ki nekaj mislim spodbujanje podjetniškega obiskovanja. Tudi v tem smo že bistvo nekaj, s teme se nekako prekrivajo, nekako tako je bil zastavljen torej, vozni red. Torej, osodavljen migracijski tokovi bi žala pod tem področjem, koliko da izpeljamo z tega, kar je že bilo v vodu rečeno, kar je bilo vodnih torej, vprašanjih, ki so se tikala, torej, kako ohraniti mlade pri nas, kako bi prevabiti torej, v lokalno skupnost in ne, kako bi zadržali, da bi zadržali, kako tukaj, torej, iz okolice prevabiti mlade, da bi prišli, ne, oziroma človeški kapital, na splošno, ne samo mlade, ne. Torej, obok tej temi bi torej nekaj spregovorili o sodobnih migracijskih tokovih. Zdaj ne, imam zdaj mislih o sodobnih migracijskih tokovih, te aktualne, torej, aktualne nesrečne zgodbe z bližnjevzhodnimi migranti, ki pač iščejo svoje srečo pri nas, ne vzima v Evropi, temveč najprej morda po kapacitetah podjetij po zaposlovanju, recimo, povedem, da vam je tu torej najprej zanimal mogoče en okvirni pregled, torej, kako ima gospodarska zbornica oziroma na lokalnem nivoju v pogledu te statistike in kak, kje bi sledi, torej možnosti za dodatno nekako ozaveščanje na tem vprašanju in potem bi se dodal tudi pred gospodom Maksimilijanom. Ja, hvala, mogoče najprej kratek pregled gospodarstva. V letu 2014 je v tej naši regiji Dolenjska Bela krajina 2053 gospodarskih družb, oziroma podjetij, ki so dali ARKO sporočilo. Tam še pobiramo podatke iz ARKO baze, se edina relevantna. Te družbe so ustvarile več kot 4,2 milijarde evrov prihodkov in več kot 280 milijonov evrov čistega dobička, ne čistega dobička. Zaposlovale so približno
približno 21.400 zaposlenih v gospodarstvu. In če primerjamo z letom 2008, smo ustvarili za približno 250 milijonov manj prihodkov, dobiček je približno na tem nivoju, zaposlenih je pa približno 5000 manj. Pomeni, da smo te prihodke ustvarili za 5007 manj, pomeni približno petina zaposlenih. V tem času je tudi število velikih družb padlo. Smo imeli več kot 30 velikih družb v slabih 7 let nazaj, je zdaj te velike družbe 20. To je tudi ključni razlog tega, da v bistvu je ta padec celo zaposlen. Po drugi strani smo pa vsako to leto dobivali nove mlade, ki so iskali zaposlitev. In seveda, prej nekega paradoksa, imaš najvišjo brezposobnost, ena podjetja so v stečaju, druga v prisilki, tretja rastejo, kam ne so mlade zaposlijo. To je odgovor na to izredno težavo, in da tako sam niti ni podati. Seveda, že zaradi tega, ker spremljamo tudi, če pogledamo starostne skupine, vemo, da v bistvu zdaj v naslednjih letih je v Sloveniji bo trend po masovnem upokojevanju. Nam se bo znalo zgoditi celo, da v določenem momentu bomo potrebovali dodatno delovno silo, ker bomo mogoče celo doma premalo sedaj, če bo gospodarski trendi bili pozitivni in bo gospodarski rast 2,5 do 3,5% na leto. Če tega ne bo, je pač druga zgodba. Ampak zavedati se moramo, da prihajajo pač generacije z našim številom otrok, tiste, ki so bila 50 leta velike skupine, grejo večinoma zdaj že proti penzionu, če se tako izrazim. In tudi to bo se pokazalo potem, da bo brezposelnost spadla. Kako pa ta prave možgane zadržati tukaj? Ne? To pa spet vprašanje za milijon dolarjev. Seveda, v gospodarskih družbah želijo kompetentne, tudi že mlade, da ima čim več ključnih kompetenc, da bo samo delovno mesto, kar pa seveda ni tako enostavno. Je pa res, da je en dober primer, da ni edini tukaj v naši regiji, da so Krkine nagrade, ki so že v letu 1973. Skozi ta sistem je Krka gradila veliko svoj razvoj kadrov, razvoj talentov v teh letih. Smo zdi zelo pozitivno. Hvala lepa, doktor Podobilec. Zdaj, ja mislite v podjetjih oziroma zdaj v vašem podjetju oziroma v resornici in sicer kakšne vaše mnenje, glede tega vprašanja, torej glede pritiska na starostno strukturo zaposlenih v gospodarstvu in potrebe, po katerih vaše podjetje oziroma nekako podjetja v tem okolju po vašem nekako podatkih oziroma videnih poprašujejo, kakšne so kapacitete pravzaprav po zaposlovanju podjetij iz vaše panoge, tukaj v regiji oziroma tako. Ja. Torej, moram povedati, mi smo zelo majhno podjetje in treba biti le skromen. Mi nismo velik zaposlovalci in karkoli mi naredimo, nima efekta na regijski ravni. Ampak, kljub temu, izkušnje iz mojih prejšnjih zaposlitev, sem delal na mednarodnem podjetju, tudi dosti delal s tujino, s tujimi kadri, bom mogoče malo skakal s teme na temo, ampak tri težave vidim. Prva težava je ta, da z migracijami talentov, seveda, tako se strinjam, tako je bilo rečeno, vsak zaposlovalec si želi najboljše, kar si lahko privošči, zrav, talente. In za te talente morate kumati na trgu. Primer, če hoče dober talent potegniti iz tujine v Slovenijo in mu dati primerljivo plačo, kot je imel recimo v Avstriji, Nemčiji, Angliji, je ta strošek za delodajalca neprimerno večji, ker so pri nas prispevki pač v nekih skrajnih mejah skoraj absurdni. No? Če bi ne, iz Finske, če bi dva inženjera iz Finske pripeljali sem,
bi jih mogli plačati skoraj še enkrat več, kot pa na Finskem. Ne? Kar pomeni, da naš inženir pride dražji, s primerljivo neto plače kot na Finskem in si mislim, da finski inženjeri niso tako slabi. No? To je ena zadeva. Druga zadeva. Naš šolski sistem producira kadre določenih smeritev, ki mogoče niso pisani na kožo potrebam trga. Govorim predvsem ekscesna produkcija državoslovnih kadrov. Zagovarjam to, da vsak mora delati to, kar ga veseli, kar ima talent, kar letko bo uspešen pri svojem delu in zadovoljen. Ne? To, tako da nisem jih pristaš tega, da bi mogli pa omejevati, tako kot se zdaj tega lotevajo. Mogoče bolj v smeri stimulacije ali pa že v osnovni šoli, da mlade navdušujejo nad tehniko. Govorim iz mojega primera. Ne? In mogoče, da ljudje, da mladi vidijo perspektivo tudi ne, v tehniki, na naravoslovju in to nekak ni prisila, ni uvera, da bi omejevali vise, ampak da se jim pokaže, da to je lahko zelo kreativno življenje in da nagrajuje posameznika. Zdaj, glede mladih je pa še tako, ne. Zagotov je treba obnavljati, kadar starejši se pokojujejo, znanje treba prenašati. Če nimaš vmes prave strukture zaposlenih, nimajo kam prenašati to znanje. Ne. Poznam podjetja, ko je en kup bilo upokojitev, mladi so šele začenjali, kar nekaj se en kup znanja, ki ni bilo napisano, se je po razgubino. Tega se mi ne moramo privoščiti. Imamo pa to težavo. Ne. Mi se v resnici bojimo zaposlovati mlade. Ne. Prvič, nimajo izkušenj. Drugič pa prihajajo z drugačnimi vrednotami, kot jih imamo v podjetju. Vsaka generacija ima nekaj svoj set vrednot, ne, vemo, v službi so druge kot doma, ampak opažam, da se moramo z njimi več ukvarjati, da jih je treba vzgajati. Ne. In ko sem jaz nazadnje bi v šoli pisalo vzgojno izobraževalni zavod, ne. Zakaj jih ne vzgajajo? Ne? A jih moramo mi potem? Ne. Jaz nisem kvalificiran za to. Tako da tukaj vidim malo težava. Ne. In veliko raje vzamemo v službo nekoga, ki je že kakšno dve, tri službe ima za sabo, da je preskušen, da je opazil, da mogoče njegova pričakovanja niso najbolj realna. Ne. Da pač so določene vrednote, ki jih mora sprejeti, če hoče uspešno delati. In nažalost, pri mladih, ko pride šole, tega ni. Ne. Jaz vem, da je to težko. Ne. Sploh za njih. Ne. Pa pišejo prošnje, pa pošiljajo. Malo več bo treba tle narediti. Hvala lepa, da to zašli, ker prosto tukaj nadaljujete, če pa postovno vprašanje, zdaj vi pač nekaj najbolj sredeče podjetja, ne, ta tudi vam izlo, torej pritiskna potreba po tem prenosu znanja, o katerem je govor, to tudi motive, zravno kar je starejši generacija najšel, pa bolj vprašanje, kako je vaši kriteri, ki so postovali, opašate te izkušnje, pomanjko, manjko tih, torej, oziroma potrebo, ko uvajamo v to, da se začne zaposliti, torej, v podjetju. Ja, v našem podjetju bi lahko razdelil potrebe po novih zaposlitvah v tri kategorije. Prva so proizvodni delavci, namreč imamo tudi, ker imamo veliko proizvodnih delavcev. Te ljudi je bilo v nekem obdobju tam pred krizo 2008 relativno težko dobiti in smo jih takrat dobesedno uvažali iz Makedonije, iz Romunije, iz Slovaške in tako naprej so prihajali k nam delati preko agencij in ostali. Potem se je to nekako umirilo. Drug manko, ki ga čutimo, so visoko strokovni delavci, kot so orodjarji, obdelovalci, kovin, kjer jih ne morete kar tako z trga potegati, ampak že potrebujete določeno obdobje, usmeritev, da jih po osnovni šoli usmerite pa prave poklice in da jih v parih letih, treh, štirih, petih letih, da jih izšolate. To ne moreš čez noč narediti. Dobrega orodjarja ne moreš čez noč dobiti. In tretja kategorija so pa vrhunski inženiri, različnih, predvsem seveda tehničnih strok, ki dejansko lahko potem, s katerimi lahko potem naredi določene preboje pri inovacijah, ali tehnoloških, ali pa na samih izdelkih. In tega smo se lotili takrat na ta način, da smo tudi začeli v tem lokalnem okolju spodbujati oblikovanje novih programov,
tudi visokošolskih programov na področju, ki, na teh področjih, ki so potrebni. Tako je tudi takrat tudi za našo pomočjo, našega podjetja, tako idejnega, kot tudi kadrovskega, smo pomagali, da se je oblikovala Fakulteta za industrijski inženiring, ki danes že 4-5 let zdaj deluje in spodbudno je to, da ima letos kar dober vpis tudi iz drugih področij. Zdaj pa, kako te ljudi pritegati? Zanj smo na Gospodarski zbornici Slovenije, kjer deluje zdaj ena strateška skupina, ki pripravlja en manifest, smo oblikovali tudi to področje, kadrovsko področje je izredno pereče, kadri za potrebe gospodarstva. In moj predlog je, da bi se oblikovala nova štipendijska schema. Štipendije, državne štipendije, ne bi smele več biti nepovratna sredstva. Nekdo, tudi v Nemčiji, ki vzame državno štipendijo, ki dobi državno štipendijo, jo mora prej ali slej tako ali drugače vrniti. Pri nas je pa štipendija socialni element. In tudi študij v Sloveniji je postal socialni del brezposelnosti. Tako. Včasih smo mogli to vojsko, zdaj pa pač, še smo tisto leto dali skos, zdaj pa pač gledal študirati, pa tisto leto 4-5, kakor je pač jim daje državno možnosti in pač tam preživijo. Dejansko je socialni in še na drugi strani tudi davčni, ker se pač tudi nekaterim gospodarstvom podjetjem to paša, da zaposlujejo te študente, ker so pač davčno primernejši. Štipendije bi morale biti povratne. Državne štipendije bi morale biti povratne. Nekdo, ki se odloči, da bo študiral, se zaveže s pogodbo, da bo tista sredstva, ki bo dobil po končanem študiju, oziroma nekem obdobju po končanem študiju, vrnil. Ali pa, če se bo zaposlil, jih bo vrnil skozi plačane davke, če se pa ne bo zaposlil, bo mogel pa pač se zavezati, nekdo bo mogel garantirati. Mama ne garantira, ali oče ne garantira, da bo vrnil. Dodatek temu bi pa bil, da bomo migracijo teh kadrov dali na tista področja, ki jih po gospodarstvu potrebuje, pa da se pa oblikuje tukaj imamo javno zasebno partnerstvo pri kadrovskih štipendijah, kjer država da toliko, kot da za te državne štipendije, ne, bom rekel 150 evrov, podjetje ne da pa še 150 evrov zraven. Za 300 evrov štipendije se bo pa že marsikdo odločil rajši tehniko študirati, kot pa mogoče nekaj tazga, kar ne ve, ali bo imel ob koncu študija zaposlitva, ne. In se seveda zopet zaveže, da se bo zaposlil, podjetje se zaveže, da ga bo vzelo in seveda to je potem stvar čist pogodbenega odnosa, če pa ne bo izpolnil pogoje, pač bo pač mogo vrniti. Se včasih je bilo tako, da se bi kadrovske štipendije si jih mogo vrniti, če bi se jih doštudiral ali pa če se nisi hodil zaposlil. To se je ta mehanizem štipendije se je čist socializiral in je postal čist en dodatek k bom rekel, lajšanju nekih socialnih. In mislim, da to s tem bi migriral ali posmeral tok teh mladih, da pridejo, da študirajo tiste stvari, ki jih rabimo v gospodarstvu. Hvala lepa, zdaj imamo še 15 minut, do konca 15-20, torej še zaključimo to temo, potem pa še besedo dal čisto še za vprašanje. Torej, gospod, zelo na kratko, mogoče bo gospod Čepan Luzer, ki je ustanovitelj visokotehnološkega podjetja, ki je več o tem povedal, ampak dejstvo je, da se produktivnost zvišuje tudi na račun tehnoloških rešitev, ki potrebujejo sploh v proizvodnji če dalje manj ljudi. Zdaj sem imel kar nekaj razgovorov, ko sem župan s 14 podjetji, pravijo, ja, mi imamo cilj 100 novih delovnih mest in jih vsak dan sprašujem, da bojo nova delovna mesta. Pa pravijo, mi ne bomo zapustili, ampak bomo več naredili, bomo avtomatizirali, bomo to in to. In za eno strukturo ljudi, navadnih delavcev, je zelo velik problem, kje je zaposliti. V industriji je vsak dan manj možnosti za visoko izobražene strokovnake, ja, za poprečne delavce pa ni. Prostora, ker je avtomatizacija se ITPVV, pritisk na cene in tako naprej, to je dejstvo. Ne? Tako da tam so pa turizem pa kmetijstvo.
edino še ostane. In se moramo jasno opredeliti, kaj hočemo, in tudi ta program pametne specializacije točno to nakazuje, v to smer bo treba. Hvala lepa. Gospod predsedovni, a vaša občina torej ponuja štipendije na najbolj in če jih ponuja, imate politiko vračanja, če se čajni, ne sem tudi štipendije? Torej, imamo kot nekaj inštrumentov, obstaja regijska štipendijska shema, kjer je to razvojni center, kjer imamo razvojno, mislim, regijska inštitucija na področju razvoja tudi gospodarstva. To je po sistemu, da z državnimi sredstvi, potem podjetja se odločijo skoraj po podobnem principu, je pa res, da ni principa plačila oziroma mislim, da so te zaveze sorazmerno mehne. Dejstvo je, recimo v tem trenutku občina, kar je imela inštrumente, spomnim se 10-15 let nazaj, da je za določene profile tudi v javnih kadrih, javnem področju javnih storitev zagotavljala lastne štipendije, da tega trenutno nimamo. To smo že letos v pobudo slišali in dejansko bomo probali tudi v tej smeri kaj narediti. Gre za to, da smo mi kot regijsko središče smo zelo upeti v to, da moramo zagotavljati malo regijsko bolnišnico in še nekaj teh regijskih inštitucij. Seveda posebni visoko specializirani kadri so pomembni za to, da ohranimo ta status in ta visoka nivo, kot ga danes imamo. Mislim, da mogoče ob vsem tem, kar je bilo rečenega, pa mislim, da imajo gospodje več izkušenj v določenih segmentih. Treba je verjetno zelo na glas reči, da je danes problem za mlade. Vključevanje na trg dela, mi imamo nek nacionalni konflikt generacijski, namreč določene pridobljene pravice so preveč močno zaščitene, mladi so pa tukaj dejansko ranljiva skupina pri vstopu na trg dela. Dejansko mogli to začeti spreminjati konkretno. Mi smo kot občina že v prvem letu tri pripravnike zaposlili rekruterno, da smo se zadali, da število zaposlenih ne bo rastlo. Smo rekli, da pripravnike bomo začeli imeti in to smo letos realizirali. Mislim, da ne smemo ostati samo pri besedah, treba je delati z dejanji. Mislim, da je še veliko drugih takih ukrepov, ki jih bomo v prihodnjih letih štartali. Kot nek zelo glavni sistemski ukrep je seveda to, da v tej regiji skušamo zagotoviti drugačne vrste delovnih mest. Gre za predvsem ta razvoj visokega šolstva, raziskovalne dejavnosti. Jaz nekako vidim, da moramo današnjemu uspešnemu gospodarstvu danes začeti zagotavljati pogoje, da bo uspešno tudi v prihodnje. Zato na tem področju želimo čim več narediti. Hvala lepa. In še drugi gosti želijo kaj povedati na temo? Ne. Jaz smo zdaj precej izčrpali lokalno slovensko in torej gospodarstvo, torej vprašanje in razvojno vprašanje. Zdaj, na načrtu smo še imeli peto temo, oziroma zdaj torej aktualne mediacije. Zdaj, jaz bi predlagal, zdaj, če si gosti strinja, da to temo delamo nekoliko, bolj me zanima vaš pogled, kar se tiče globalnih teh, torej globalne slike, ne lokalno, lokalne, občinske, torej problematike, s katero se soočajo, da smo učinkoviti časom, da nekako ne, mi se ne poglavimo, kako reči, to problematiko, ker se smo komaj blisko, nekako se soočili smo zdaj, pa še ne vemo, kako da se zelo lahko potekamo. Torej, da začete kar po vrsti, ne, torej mogoče gospod, torej, da vidiš vaše videnje te migracije problematike, da smo tukaj nekaj in je vlade in osvistavljamo. Ja, kaj ne rečem, ta problematika se mi šele dobro grepo dotaknila, mislim pa, da ni zaključek s tem, ko trenutno ni pregoncov pri nas. Ne. Mislim, da so to v zadnjo eni bistveno večji, neko v malo slengu, špili, ki jih igrajo druge, ne. Bo pa to imelo vpliv na nas, ne. Da nam stane pri tem. Prav, ko smo vaše videnje,
tega dejstva, v katerem se navajamo, da smo pričani to prehodu, množičnemu prehodu, ki iz enega drugega kulturnega ozadja čez Evropo na naše. In zdaj, kako vidite to sliko, čisto vaše sobovanje? Ja, zdaj na občini trenutno se ne pripravljamo na begunce, da bi pri nas ostali v občini in bi bili dodatno breme našega proračuna. Dajemo prednost tistem občinam, ki nimajo Romov, tako da ne to bi zamil. Glejte, ja, to je druga vera, druga kultura. Ne vem, s kakšnim namenom sem prihajajo, tako da tukaj je veliko vprašanj in ne vem. Čas bo pokazal, kaj bo. Ne bo pa preveč dobro, kakoli bo. Zdaj pri gospodi, ki smo vedeli, malo druge, recimo, kaj se vprašanje tiče, mi zanima vaše mnenje, da trgovec bo nemška prijava avtopodjetja sposobna, kako pozumira, da so to vprašanje za njihovih sposobnosti za poslovanje. Torej, določene vrste branž, pa govorim ne samo v Nemčiji, ampak v Evropi, kolikor me poznali, imajo že zdaj težave z kadri. Primer so varilci ali pa računalničari. Te države je sicer omejitev za zaposlitev za nedržavljane, sploh za nedržavljane Evropske unije, na primer za Hrvaško, Bosno, ampak kljub temu delajo izjeme in če jim dokažemo, ko gremo mi delati v tujino, povemo, da bomo pripeljali toliko in toliko varilcev ali pa krivilcev cevi, ki je načeloma nizko kvalificirana delovna sila, in oni imajo predvsej brezposelnih, pristanejo na to, dobimo dovolilnice, ker tega kadra ni. Ne? Predvidevam, da če bodo dobro izpeljali integracijo teh ljudi, ki zagotovo ni enostavno, ne? Ampak če bodo usmerili te poklice, ki jim primankujo, bo nekaj pozitivnega iz tega prišlo za vse. Ne? Je pa zdaj, tako kot ste mi v vašem vprašanju navedli, težava nelojalne konkurence. Ne? Tukaj države niso brez vzvodov, imajo vsaj tri vzvode. Ne? En je vzvod minimalne plače, torej tudi če so ti begunci pripravljeni delati za nižjo plačo od lokalnih iskalcev zaposlitve, jim to omejuje zakonodaja, torej minimalne plače se treba držati. Potem lahko država predpiše razne ovire, naprimer znanje jezika, certifikate za določena dela, kvalifikacije poklicne. Ne? In na ta način tudi zavaruje obstoječe iskalce zaposlitve lokalne. In ne nazadnje, če se rigorozno loti preganjanja dela na črno, ne, mogoče ne vidim kakšnih težav, kvečem pozitivni efekt. Je pa tudi še treba omeniti, ne? Niso vsi begunci na istem nivoju, kar se tiče klasifikacij. Te, ki zdaj prihajajo, vidite po televiziji, da kar večina njih zna nek tuj jezik, angleščino. Ne? Predvidevam, da so to nek srednji sloj, ki se je lahko privoščil karte, financiranje te poti. In da to je ta prvi val, ki mogoče samo celo nekaj znanje prenaša. Ne? In te Nemčija in večje države, kjer imajo manjko teh kadrov, pričakujejo in jih bodo znali izkoristiti. Val, ki za tem prihaja, pa verjetno ne bo tako kvalificiran. Je pa še to treba dodati, te ljudi, ki bodo začeli tukaj delati, imajo za sabo še večji del svoje družine v matični državi. In njihova motivacija za delo je verjetno neprimerno večja od te, ki mi srečujemo. To gre za preživetje. Ta družina, ki je ostala v zadnji, pričakuje del denarja, da se jim teh dogodkov tiče, ki so se zdaj v zadnjem letu, dveh, dogaja se to se ne dogaja samo zdaj v zadnjih 14 dni, to se dogaja že kar nekaj mesecev, ne, samo je bilo daleč od nas, pa smo mislili, da to ni. Dejstvo je, da Nemčija je že pred 10 leti objavila čisto
javno in povabila približno 30 tisoč inženirjev in je primanjkovalo. Zanj sem slišal podatek, da jim primanjkuje nekaj 100 tisoč kvalificiranih delavcev, ki jih pač primanjkuje na nekem trgu. Tako da, kaj bo zdaj s temi begunci, kako bo, ne vem, ne vem. Bi bilo pa, bo pa zelo nerodno, če se nam bo zgodil tako imenovani tsunami efekt, ne? Da bodo vsi šli v Nemčijo, tam bodo naredili selekcijo, izbrali in odbrali najboljši, bi bomo pa potem po nekih kvotah dobili pa tisto, kar bo pač ostalo. Tako da. Hvala lepa, če vidite, da vaš mnenje zanimajo gospod Mastrovni na prokladarko. Vse je na dobro mesto, v drugo mesto občini, na dobro mesto čuti, kaj je tako tisti, ki se zdaj zvolj, oziroma kaj čakujete mu, kaj? Nekaj, da se ti kada ni umestila med tista področja, kjer bi počevali prve udare, čeprav se zavedamo, da smo te neki glavni logistični živi, vsaj iz dveh koncov, tako kot tudi mi počakujemo svoje, vpetost v mednarodne koridorje, ne se pravi, smo v cesti Zagreb v Ljubljano in so tudi čez Gorjance poteka neka naravna pot, ki so da je pa cesto zelo slabo, ne, kaj se zelo bolje še kubostno javno izdesluje. Glede celotne problematike bi jaz tudi odkaj dal pogleda. Zdaj, glede samih vzrokov, oziroma te špilov v zadnju, lahko reči, da sem zelo nestrpen, ker mislim, da moramo biti kritični do srede, ker se nam nekaj dogaja, kar s čim mi nimamo zveze. Seveda, da samih oseb, ki so pa del tega procesa, ki se znajdejo zdaj v naši bližini, je pa seveda, je moje mnenje, da je naša dožnost, človeška, etična, moralna, kakorkoli, da vse naredimo za to, da jih sprejmemo in da jih tudi olajšamo to pot, oziroma njihovo usodo, ki je povezana z prihodom našega ozemlja. Mi smo v občini že 14 dni nazaj tudi prvi ukrep sprejeli, tako da če bi se zgodilo, imamo tudi to pripravljenost, da znamo, da reagiramo na določene situacije. Lepa hvala.